Pozdravljeni. Dirka za veliko nagrado Kanade bo pravi trenutek resnice za Ferrari SF26. Zakaj gre, pa kot običajno v naslednjih minutah. Verjetno sem mnogim navijačem skuderije Ferrari in marsikateremu navdušencu Formule 1 nadležen. Namreč moje analize so pogostokrat dokaj stroge do skuderije Ferrari. Ampak ne glede na vse, žal so se premnogokrat moje napovedi, moje analize izkazale za presneto pravilne. In tokrat na veliki nagradi Kanade bo zopet eden izmed ključnih trenutkov v letošnji sezoni za skuderijo Ferrari. Ekipa iz Maranella bo postavljena v položaj biti ali ne biti. O tem, da imajo mogoče celo popolnoma zgrešen koncept, smo govorili v mnogih preteklih prispevkih in ne bom ponavljal, zakaj menim, da so pri ekipi iz Maranella malce zašli iz tiste, recimo temu, idealne poti. Ampak proga, posvečena Gillesu Villeneuvu, ima neke karakteristike, mimo katerih enostavno ne moremo. Je proga, kjer pride do izraza pogonski sklop. Zato bomo videli pri večini ekip, če ne prav pri vseh, da bodo vgradile drugi set pogonskega sklopa. Ne gre toliko samo za motor z notranjim izgorevanjem, ampak za vse elemente, ki tvorijo ta izjemno pomembni del bolida Formule 1. Je proga ta v Montrealu, kjer se dosegajo izjemno visoke hitrosti in kjer je stopalka za plin pritisnjena do dna ogromno število sekund v celotnem krogu. In kot ste razumeli, tu je treba imeti visoko končno hitrost. In sedaj ne smemo mimo dejstva, na prejšnji dirki, veliki nagradi Miamija, so pri skuderiji Ferrari vpeljali paket posodobitev. Imeli smo kar 11 sprememb. Ne vemo še, ali delujejo ali ne. Dirka, ki ima sprint, torej le en sam prosti trening, ni pravi pokazatelj. A brez skrbi, sprint je na vrsti tudi v Kanadi, torej bodo tudi ostali konkurenti v podobnem položaju. In o kom govorim? Tovarniška ekipa Mercedes napoveduje kar obsežen paket posodobitev. In kljub temu, da so mnogo novega pokazali že v Miamiju, bomo imeli tudi pri McLarenu kar nekaj bistvenih sprememb. Torej, dve ekipi, ki sta na prejšnji dirki pokazali izjemno formo, bosta tu v Kanadi imeli kar nekaj novosti. In sedaj se poraja vprašanje, če posodobitve, ki so jih vpeljali pri ekipi iz Maranella, delujejo, bo to dovolj, da bi lahko Ferrari prišel recimo tako blizu Mercedesu. Če bi lahko prevladal, bi bilo idealno, ampak bodimo iskreni. Z posodobitvami v Miamiju niso bili niti blizu zmagovalnega odra. Namreč potrebno bi bilo imeti kar izjemno napačne nastavitve,
da bi na progi v Floridi imeli težave in potem čudežno v Kanadi, da bi se stvari obrnile za 180 stopinj. Težava je verjetno tudi v tem, da bomo videli na progi pnevmatike mešanic C5, C4 in C3, ki po mojem mnenju niso idealne za Ferrari. A o tem bolj specifično v tistih prispevkih, ki bodo obdelovali tako uvod v samo veliko nagrado Kanade, kot nadaljne aktivnosti. Mi se sedaj lahko zamislimo, kaj pomeni, če bo Ferrari na dirki za veliko nagrado Kanade slab. In ko govorim o slabem rezultatu, govorim o tem, da se ne bo sposoben realno boriti z zmago. Drugo mesto, na primer z 30 sekundami zaostanka, še zdaleč ni borba za samo zmago, da smo si na jasno. Treba si bo priznati, da je bil koncept bolida SF26 popolnoma zgrešen, da je bilo tisto upanje, kako bo tako imenovan FTM neko čudežno orožje, popolnoma zgrešen, da je bilo podrejanje temu principu nekaj, kar že v naslednji sezoni bo prepovedano, ampak kar letos ne bo dajalo nobenega učinka. In če se kdo sprašuje, zakaj je zadeva prepovedana v sezoni 2027, enostavno zato, ker so ugotovili, da bi preveč stalo in prineslo premalo koristnih sprememb, vsaj z vidika tistega, kar menijo pri FIA. Torej, s tem, da so prepovedali to zadevo, so hoteli enostavno znižati porabo denarja za malenkost, ki po njihovem ni učinkovita. In sedaj bomo res dobili lahko nek pristen dokaz, ali zadeva deluje ali ne. Namreč, če na progi Gilesa Villeneuva bodo imeli pri Ferrariju težave, jih ne bo niti nov, malce spremenjen pogonski sklop, na primer na veliki nagradi Belgije, enostavno rešil. Sam se bojim, da tudi če je Ferrari naredil nek korak naprej z izboljšavami na veliki nagradi Miamija, ga bo napravil tudi Mercedes in McLaren, ne smemo pozabiti na njih. In konec koncev, zakaj bi pa kar tako izločili Red Bull, ki ima težave tako na aerodinamičnem kot na tistem mehanskem področju, ampak vseeno ne bi jih kar tako odpisal. In če je koncept zgrešen, kaj pomeni to praktično povedano na kratko? Prvič, da letos bomo težko videli toliko obljubljene rezultate in govorimo o seveda borbi za zmage in borbi za naslove. In drugič, v sezoni 2027 bo treba začeti znova iz nič, medtem ko bodo imeli drugi, in tu govorim o Mercedesu, McLarenu in Red Bullu, leto dni prednosti. In tu se velja malce zamisliti, koliko časa bo potrebno, da jih bodo pri Ferrariju nekako dohiteli. Najmanj 2 do 3 leta, tako smo videli v preteklosti na primeru že prej citiranega McLarena. Potrebno je bilo kar nekaj sezon, da so prvič pokazali dobro formo in potem prišli do tiste stopnje, da so lahko začeli serijsko zmagovati. Bo prišlo prej do menjave pravil, s tako silo, kot jih želijo vpeljati, me skrbi, da ja, in to bi pomenilo zopet možnost, da bodo izpustili celotno obdobje. A ne ukvarjajmo se toliko z prihodnostjo, temveč se raje osredotočimo na prihajajočo veliko nagrado Kanade, kjer bo res
pomembno, da bo Ferrari konkurenčen, da se bo lahko boril z zmago. Drugače, dvomim, da v sezoni 2026 bomo lahko pričakovali kakšne posebne dosežke. Morda se bo zgodilo, da bodo zmagali na progah, kot je ona po ulicah Monte Carla, ali pa tista, ki jo vidimo v Hungaroringu, ampak to ni to. Ferrari je na svetovnem prvenstvu Formule 1 predvsem zato, da osvoji naslov, ne zaradi tega, da samo sodeluje. Ampak verjamem, mnogim tudi ta razlaga ne bo všeč. Še zmeraj se spomnim tiste, ki so hvalili odlično drugo mesto v skupnem seštevku, čeprav sem sam dejal, da je to čista bedarija. Vsakdo, ki pride na štart, je tam samo z enim namenom, zato za zmaga. Drugo mesto je namenjeno prvemu izmed poražencev in pri Ferrariju to niso. A toliko za danes, hvala za vašo pozornost in nasvidenje.